Papež Frančišek je med katehezo 12. oktobra govoril o telesnih in duhovnih delih usmiljenja. Vernike, ki so se udeležili splošne audience na Trgu svetega Petra, je spodbudil, naj vsak dan opravijo vsaj eno od teh del. Prepričan sem, je zatrdil, da po teh preprostih vsakodnevnih dejanjih lahko povzročimo pravo kulturno revolucijo. Kako smo torej lahko priča usmiljanja? Ne mislimo, da gre za velike napore ali nadčloveška dejanja. Gospod nam kaže zelo preprosto pot, narejeno iz malih gest, ki pa imajo v njegovih očeh veliko vrednost. Dejal nam je, da bomo sojeni ravno na podlagi teh malih dejanj. Ena najlepših strani Matejevega evangelija nam govori o nauku, ki bi ga po papeževih besedah lahko imeli za Jezusovo oporoko, strani evangelista, ki je na sebi doživel delovanje usmiljenja. Jezus pravi, da vsakokrat, ko damo jesti lačnemu in piti žejnemu, ko oblečemo nago osebo in sprememo tujca, ko obiščemo bolnika ali jetnika, to storimo njemu. Ta dejanja je cerkev poimenovala telesna dela usmiljenja, ker z njimi pomagamo osebam v njihovih materialnih potrebah. Obstaja pa tudi 7 duhovnih del usmiljenja, ki se nanašajo na druge potrebe, prav tako pomembne, še posebej danes, kajti dotikajo se notranjosti oseb in pogosto povzročajo še več trpljenja. Papež je omenil eno tako delo usmiljenja, ki mu v splošnem jeziku pravimo potrpežljivo prenašati nadležne osebe. Lahko bi se zdelo, da gre za malo pomembno stvar, ob kateri se nasmehnemo, a v resnici vsebuje čustvo globoke ljubezni. Enako velja tudi za ostalih 6 duhovnih del usmiljenja. Dvomljivcem svetovati, zmotne učiti, grešnike svariti, žalostne tolažiti, žaljivcem odpustiti, za žive in mrtve Boga prositi. Papež je napovedal, da bo pri naslednjih katehezah govoril o teh delih, ki nam jih cerkev ponuja kot konkreten način za življenje usmiljenja. Skozi stoletja jih je uresničevalo veliko preprostih oseb ter tako dalo pristno pričevanje vere, je dejal papež Frančišek.